забираешь, заткнешь свой жеп. Sunt tacle o vreme. Reu mă zic cu tulena. E na naslednej strani, na ramo. No, zdaj pa še pokaži, kako, kako roke drži. Predvsem ta desno. Roke. Kam me pa zdaj ta vleče? Kristus. Evo, če se je navcil rogal od pulu. Odlični so. Probaš čim prej cepin spraviti pod telo. To se prav ne tako, ampak na skrčenih rokah in da takole imamo, da noge silijo. Ja, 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 bravo. Trebušne se napne.